placa? Ja. Koliko mava? 5 evrčkov. Odlično. Hvala lepa. Preklop USB-C. Ja, to imam, ja. No, pa ni problema. Dan. Dobar dan. Sem že plačal to vse. Aha, okej. Matjaž. Matjaž, okej. Pa. Primo. Ja. Pa to ne, ja. Ja. Gran Fondo Portorož. Smo na štartu. Oblekli smo se. Dobar dan. Srečno. Ja. Ja, kje so še drugi? Ja, ne vem, kje so. Je rekel, da vas je polno, zdaj pa ne vem. Ja, se možno. Kako si? Sprova malo A ja, zdaj nova mašinca. mater bo leteli. Na koliko pa greš? Znate dolgo. Ker je drugačna trasa. Gre pol Novi Grad pa tam pol okrog. Ki so v obali. Jaz sem se pa bila do 70 prijavljena. Več nisem še trenirala. Prejšnjo nedeljo smo imeli še zimsko ligo, Slivenco laupa, Ja, zdaj pa ja. moram malo. Kje pa so še naši? Živijo. Še kar spremno zelo videl. Sem prišel malo provati. Sprej se boljš počutiš, dokler se začne klanc. Pa. Gospod Dejan! Zdaj smo v fancy dresu. Kaj je zdaj to? Čakaj. Nekaj ne radi tole. Nek sem stisnil. Ne vem. Ja, kaj ne vem, kaj je naredil. Očitno mi je Brighton zmrznil in po 2 minutah pančnega googlanja sem ganil, da sem mogel pritisniti samo te 4 tipke na skrat in se mi je Brighton ponovno zagnal. To se mi je prvič zgodilo zdaj po 40 urah in res ne vem, kaj je bilo narobe. Zdaj smo pa prišli do sponzorja današnjega videa. Forendurance, dolgoletni sponzor YouTube kanala, ki vsakič preseneča. Tokrat s čisto novim, kompaktnim, črnim pakiranjem, gelov in ploščic in ostalih proizvodov, ki jih naredi še tako bolj privlačne za nakup. Poleg tega pa imajo še ostale dodatke, ki ti še dodatno pomagajo pri treniranju, dirkanju in regeneraciji. In to še ni vse. Zdaj imam tudi kodo MatjažZH2 za 15% popusta na redne cene izdelkov Endurance in Forendurance Pro. To kodo enostavno napišeš na blagajni na njihovi spletni strani, kjer na to vidiš popuste za vsak izdelek, kot tudi skupni prihranek spodaj. Če karkoli rabiš glede kolesarske prehrane in dodatkov, pojdi na forendurance.si in uporabi mojo kodo za 15% popusta. Opaziš, da je neka razlika, veš. A si sam prišel? Ja, sam, ja. Sam? Ja. In kje si ti? Indivelo. Gran Fondo Portorož je otvoritveni dogodek za kolesarsko sezono dolžine 116 km s 1100 višinske razlike. Letos se je tudi uradno merilo čas od meje naprej, kjer se je tudi začel prvi klanec. Tukaj zmogel biti tudi ful pozoren zaradi gužve. Blizu. Bil je nekako zmeren tempo do vrha, kjer smo se pripeljali praktično v celi skupini. Zdaj pa je sledil bolj položnejši del, kjer smo šli res hitro. Dokler nismo prišli do tega krožnega, kjer se skupinca razcepla. In očitno so mene in še nekatere presenetili te ležeči policaji, ki so bili v senci ter s preskokom izgubili bidon. Jaz sem ga na srečo ujel in hvala Bogu ni bilo nobene nesreče. Ker sem zdaj to vedel, sem bil bolj pozoren na te ležeče policaje in sem se držal bolj ob rob. In se tukaj premaknil na sredino ceste, pa smo se pa kar ustavili.
Sklepam, da je bilo to zaradi teh vozil na nasprotni strani. Saj itak sam polovična zapora. Pa sem spet ujel tega ležečega policaja. Trenutno smo v Zampratiji in ker smo se skoraj ustavili na tem klančku, sem izkoristil moment in šel spredi. Kmalu zatem so se začeli krožni, kjer si dobesedno šprintal, ko si šel ven iz kroženega, tako da smo mogli dobro gledati na pozicijo in dobro odpeljati ovink. Potem sem pa opazil tole. Kamerco moraš drugače gor obrniti. Imam baterije, da bi zdržala do konca. Seveda, če je bila kakšna možnost, sem pustil ostalim, da me povleče malo naprej, da sem lahko malo energije prišparal. Potem smo pa prišli v Novigrad in kleš nisem bil, ter nisem pričakoval, da bo tako lepo. Ker nisem vedel, kakšna trasa je naprej, sem si vzel čas, naredil par slikc in užival v pogledu. To je največja napaka, ki sem jo lahko naredil, saj se približuje klanc, na katerem skupince ponovadi pobegnejo in naredijo luknjo. Kar se je tudi zgodilo. Skupina se je že trgala in sem rekel, da moram nujno ujeti, ne glede na to, koliko cajta bo trajalo. Na tem delu sem videl za mano skupinca 4, ki bi tudi rada ujela prvo skupino, tako da sem se jim priključil in stiskal globoko v rdeče. In seveda, ko misliš, da si konc, se kle ustaviš na krožnem in pol moraš spet pritiskati. In čez dobro minuto že vidim približujočo se zasledovalno skupino. Pa smo zastonj delali. Tempo se je umiril in jaz sem stisnil en gel, da si povrne malo izgubljene energije. Na tem ovinku sem pa dobro čutil veter. Na desni strani je prva okrepčevalnica, kjer lahko nafilaš bidone, potem so se pa začeli dokaj pogosti skoki. Odločil sem se, da bom malo vlekel skupinco in po dobri minuti vleke so že skočili. Seveda, ker so skočili pred mano, sem imel ful zavetrja in nisem imel nekih problemov. Na tej točki so bili skoki že neka stalnica, tako da sem sam sledil in gledal, ki bi lahko kaj prešparal. Potem je pa tukaj še promet. Potem je bilo pa tole. Mene bolj skrbi spust. Sledil je kratek in hiter spust v Vižinado. No, zdaj pa tako vzel. Spust. Daj bom glas, da se domiri.
Po spustu. Zdaj pa hiter, strm in navaren spust v samo polovični zapori. Več. Potem je pa zmanjkalo baterije. Skupinco sem zgubil ene 300 metrov pred vrhom naslednjega klanca. Na vrhu sem imel skupinco 4, kjer smo delali redne menjave in skupaj prišli do meje. Tukaj je še video od prijatelja, ki prikazuje konec merjenja časa in same dirke na meji. Osebno nisem sploh vedel, kje je štart in začetek merjenja časa in se mi zdi, da cilj na tej ozki meji ni glih dobra ideja. Še posebej, če je prva skupina dokaj velika. Je na powerbank je direkt priklopljen. Samo je powerbank crknil. Ja. Še backup je crknil. Ja. Škoda. Kranfordno pot sem končal. Cajt je bil 2 uri 57. Me pa fakt, da so se srečala. Kako? Ne, nimam pojma, ker sem od doma zalapal števec, tako da sem šel čisto, kako bi rekel. Ne, letos ni še tistega pravega, veš, ko ti v glavi priključi, zdaj pa tekmujem. Zdaj še malo tako zimsko. Če ne, pa se slišimo drugače, ne? Končali smo na 24. mesta, letos se je še uradno meril čas. Imel sem 2 uri 57, torej od štarta do prihoda nazaj v cilj, kar je 38,6 povprečna hitrost. Pozabil sem tudi vzeti tale nastavek, torej je ta šravk klele. Tako sem pa vzel plan B in uporabil chest mount. Powerbank sem imel pa tako klele zadnji za jerseyjem. In očitno je ta crknil, ne vem zakaj. Upam, da ste uživo. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.